Dobar dan. Dobar den. Dobar den. Na venče, do zajablo vrede, do zajablo, da zlo vrede, gospod Milček, mislim policist, ja. Kontrola prometa, prosim. Kakega prometa? Sve pa smo skoro sami na stezi. Vozniško in prometa, prosim. Čakajte malo. Taj pubec, pogledaj, mi ga imamo to. Ha? Pa ste nekaj delali! Kaj si šla to tanki, ne bi smel krosavec, eden? Čute. Ne, nekak ne najde vozniškega dovoljenja. Prometno, prosim. Prometno, ja. Čakaj, ma. Očači so vam papski. Čakaj, so vam jo vzeli v kraj. Kaj so mi vzeli v kraj? Prometno moj... Ti ja. Otiš, Merkavec. Prometno mora biti skos poleg vozniške. Ja. Zapači, vozniška ne najdem, te pa prometnega tudi ne morem najti. Tak to ne bo šlo. Kaj ne bo šlo? Seveda gre. Najboljše, da se takoj na začetku dogovorimo in uredimo nekatere stvari. Najprej... Kaj? Kdo ste? Jaz? Poznate? Jaz sem oča. Čigav oča? Moš oča! Aha. Ste čuli zdaj? Vaš oča. Seveda se, če vam se pravijo drugač? Meni? Oča. Meni pravijo deca oča. Ata. Dovolj imam vašega pametovanja. Kakega pametovanja? Takoj na začetku mi povejte vaše osebne podatke. Jasno? Kako se pišete? Klapovih. Kje ste rojeni? To pa je bila grozna sila, ker so mati ravno kopali krompir, pa so mogli domov iti, pa so rekli, da priklati, niti do postele niso prišli. Potem pa niti ni čudno, da imate takšne težave s spominom. Kje imate težave s spominom? Da ne veste niti, kje imate prometno in vozniško. Kaj so mi zeli? Boš ti tiho krotavec, šmrkavec, a? Koga so mi zeli? Če bi kljun na nastopi tak vleko, bi več zaslužili, ko smo zdaj. Čudovito. To nimate dokumentov, vozite se v neispravnem vozilu. Koga je neispravno? Luči ne gorijo. Da preverimo smerokaze. Levi smerokaz, prosim. Čujte, to pa imamo mi, to pa otrok žmigavec naredi, če pa tak kradnejo, pa je nekdo vse žadnica. Desni smerokaz. Kaki smerokaz, tate bi rajši lovili, ne pa nas to maltretirate na stezi, ki se nam midi in gremo na koncert. Kaki koncert? Kje pa imate? Stepim brišare. Pa sem vam rekel, da kradnejo, ljudi kradnejo. Vse asfali. Neverjetno. Smo jih imeli? Ja. Šalani smo jih imeli. Moja oča, po pravici povete, da ste jih doj vzeli, zato ker ne bi kazni jo napisali, nor za parkiraje, pa to. Doj ste jih vzeli. Vete, kaj totega, te malega ne poslušajte. Včasih malo smešno guči. Neverjetno. Se vidite, da je edini malo bolj blonten, če je svetloba poleg prišla, kdaj se je rodil. Neverjetno. Kaj neverjetno? Vozite se v strah zbujajoči kripi, pa še... Kaki kripi? Strah zbujajoči kripi. Nimate dokumentov, pa še imam otroke... Imam dokumente, samo jih ne najde. Pa še otroke uporabljate za to, da služijo za vas. In to mladoletni. Veste kaj? To je kriminal in nezaslišano. Moji otroci so umetniki in tak tudi zaslužijo kot umetniki, Andrek. Kakšne tablice pa imate to? Kake? MB! Tablice niso v skladu z cestnoprometnimi predpisi. Jo, če gremo v Ljubljano, imamo Ljubljansko. Ali pa če gremo na morja, imamo Koper. Povejte, kjero. To je že višek. Kak je višek? Že pišem. Kaj pišete? To je hujši prekršek. Hujši prekršek? Poslušajte, mi imamo tablice za tanki, gremo. Pa še prevezan. Prevezan imate z vrvjo.
Pa so sploh vsi vaši. Kako ne so moje? Da ne bi bili moje, kaj bi ti rad rekel? Ha, da deca ne so moje? Že pišem zapisnik za ovadbo in to za težke prekrške. Prosim, če stopite, da preverimo vaše alkoholizirano stanje. Kako alkoholizirano stanje? Kot je videti, v kar sploh ne dvomim, imate kar nekaj vonjav, kot da bi vohal sod. Vete kaj, jaz imam šen tu dole na noge, vete kaj je šen? To je tisto, ki manj izpuščaj in se moram s prunton mazati, pa s šnopson, zato je taki dih. No, povej. Če vas dam na pregled krvi, imate sigurno krvno skupino Quinton. Vete, kaj vi mene, nekaj ne vi mene malo žalite, gospod Milčnik. Gospod Klapovuh, prosim, če zapustite vozilo in pridete z mano v Marico. Ne menem, zato, ki ima noga boli. Prosim, izstopite. Zakaj? Z mano v Marico, zato, ker sem državni organ in tak bo, kak bom rekel. Čakajte malo, pogledajte posledica od mojega organa. Kam ste rekli, da bi jaz mogel iti? V Marico sedite k meni, da bomo skupaj preverila gospod, stanje alkoholizirano. Saj, čujte. Na Marico si jaz kvečem uvležen, ali pa gre una na mene. Če ne bo šlo zle, pa bo šlo pa zgrda. Halo, centrala, javi se. Proti Benediktu divja klapu uh z kombijom, brez vrat. Verjetno divja na koncert. Ima prevezane otroke, pobegno z kraja dogodka. Tako, pomoč potrebna takoj. Sprejeto. Dobro jo je.